ti ahnuj. Kravje življenje. Pesje življenje, Tončac. Najdelun dan, najhodni dan. Najhodni dan, najdelun dan. Od zjutra do noc. Kopat, usjat, osud, pobrat. Posijec, zažahat. Pomest dor. Postrojit uvas. Pomest hljiv. Pomust krave. Tončac, manko tole bi mohla narediti čelešta. To je huric, kan se je slaš krivat. Tar kaj delek je tle? Hej, moj povec, gospodarijo našteje vis za delo. Jo šteje za vse druge opravila, ja. Ma gospodinja, nije cel dan, jo tako Amerika. Nej gre z ljudju tord gospodinja, nej gre z ljudju tord gospodar, nej se res olice čelesta. Ko ti govoriš, Tončac? Ki ti se zaderjejo uha vsakikrat, ki jo vidiš, ki jo pještaš zadku pisic. Se nimar tam za petmi i se šuješ kumačka tam pa šporhetu. Po gostu i daš tudi kajšan majhan šenk. Šenk, ja, šenk, viš, kašno karamelo, kašno čokolado. An kajšno bušco. Bene, no, tebe ti povijem, čelesta mi je všec. Čelesta mi je všec, buku obedna če čatu vas. Čelihe. Čelihki? Čelih je no malo cel dan. Zato, ki se dela no malo sovica? Ja. Tako, ki se oblačja, tako, ki se zadrža s te druzmi. Moj ti, ona vija, da je lepa čeča. Ani ne manjkajo lepi fanti. Lepi fantje, ja, lepi fantje. Mušanc, ščarmeji. Ščameji. Ma buj bogat, an lepi kot ti. Mlinarju sin. Sin našega gospodarja? Tele je prav lep kaštron. Kaštron, ter kaj ki češ. Pa on ti prevzame čečo. Prekleta mizerija. Prekleto kometovske življenje. Da bi delal tu fabrike, bi bil gospod. 8 ur na dan, si fraj. Tle dela se cel čeličiču dan, an tist cihan. Kar meni je blizu, se šuja okoli čeleste. Čelesta, duša moja si ti. Duša moja žalostno trpi. Zaki, gorečo srce ne posluša kartuče za te. Ti si sonce pa črna magla, te zakriva se runata ma. Pridi vjetri s popihi ne bo vidla ljubezen mojo. Čelesta, duša moja si ti. Duša moja žalostno trpi. Zaki, gorečo srce ne posluša kartuče za te. Bravo, moj poeta. Da bi se mohlo postrojiti za dno pesmico. Bene, pa te, ki morem narediti. Moj ti, če bit palankice, se moraš no malo hor zadrijet, postrojiti situacijon. I ti po svijete. Kan? Tu mino. Ne, tu mino ne.
bibloše grš. Moraš ušafat adno dijelo, čedno, ande varže de rinde. Ha, paški bon dijelu, ki ne znam nucat ku lopato an matiko. Sa znaš pomijetat, an hnoj skladat. An tada, ka bi imel iti dirat spacin. A za kide ne? Popravaj se zmisen za adno lepo oblijeko, špacina, adno lepo kapotan na glave. U Lugane, u Tanu Lausanne, u Bruxelles. Bonjour, monsieur les passants dans la rue. Ça va bien? Ça va? Ja. Za te je lahko. Ti si bil že po svijete. Znaš po francosko, po njemško. Poznaš puno ljudi. Ma, zaki ne gremo kupe? Pojma kupe ho po dva. I ti po svijete? Ma za nič. Se na ganem tle za tot imam zadost emigraciona. Bom rajš tle močin kjedu, ko spet ulaču tisto fardamano valižo, ki sam že zažgal. Provi govorit s čelešto. Bom moral govorit s čelesto. Bom provu jo znudit. Vam Bog vam di srecio. Naj gre z lodjo torce srecija. Sada grem gledat, kje je čelesta. O, Bog moj Tončac, se vede, delat kumet pod gospodarjem je huda, pa tudi po svijete, te zlomejo hrbet, te utiskajo kucunjo, an kar ne moreš vic, te vržejo na pot. Deli se naoščaj, celi dan naprej nazaj. Lepe sude jaste dan, hitro, dok je dan. Mješim avto skladi zid, roke spokane hit, vleckarjo lotuci bat, pod sedi boli harbat. Deli se ne oščaj, celi dan naprej nazaj. Lepe sude jaste dan, hitro, dok je dan. Lepe sude jaste dan, hitro, dok je dan. Pod krvavo tesnejo, dreve babe tu bistro. Deli se naoščaj, celi dan naprej nazaj. Lepe sude jaste dan, hitro, dok je dan. Bravo Mario, c'ha fatto? Il presentatar. Oh, signor Paronzin. Sam pil adno pjesmico, ki sam se navadu tanhor, kar sam bil u Belgiji. An tada takua, sam par sebe. Va bene, lasciam piardi. E non sta piardi tempo. Ha tu finito? Ja, sam finiu, san cedu. Benon. Allora va lassù di mio pari. Alla un'evore di fatti fa. Ren, hitro, letin. Ehi! Se tu vioris celesta, digi con la spieti. Glejte ju sahre. Benon, come mi nascondi culi. Je San Celesta, vestita festa, no se hnojnico, tu pletenico, sacco sabotto, vado a plesare, le robe stare, butto in patok. No, pujcika, zadonas smo pasle zadost? A neće si ti da mu? Nahrem da mu. Nu, te poviem adno pravco. A ćeš da te bom pjela še? Nu, ben, dobro. Nelle mie lasse un fiorellino sopra la glava, un cappellino, preclete rabbie, non vi conosco, vado nel bosco, in décolleté, alte
Vluse, Cica. Alce se? Ce s-a plesat. Nu bem, zapujmo se ancrat. E San Celesta, vestita festa, no se hrojnico, tu pletenico, sacco sabotto, vado a plesare, le robe stare, butto in pattoc, nelle mie lasse, un fiorellino, sopra la lava, un cappellino, preclete rabbie, non vi conosco, vado nel bosco, in décolleté. Oh, Celestina! Lei è la vace te greppie. Oh, viste tle? Sì, pe la vace. O ti spietavi? E sam bila slana paso. Ti ci rivi? Ma tu non ieris? E neanche la vace non iere. E la come njeste vidu, anta da capiteu. E tu mal domandis. Su. Non sta a fa la stupidute. Veca cotaldis in tu orele. Nu, poviejte mi. O, tala je fina. Debi vas videla vaša mati, signora gospodinja. E me mari non mi ha viodut. E siccome non mi ha viodut, ti indoi anciamo un par. Oh, Celesta, io ti vuoi ben di morì. E finisci anche tu. Marco! Ma che fa tu? Tu cercare anche. E ce veresi mai di berla? Jesam mis, je to jamat. Oh, scuse, mamme. Pensavi che fosse la vace? E ce feveli tu cum oculis bestis? Nije sama jedna žvina. O sai ben joce che tu seis. Mamme, o stavi disint alc in tu orele a Celestina? Sì, io lo sai. Su, mo va? E tu, molle la vace, che dopo fasarini cons. Ja, signora gospodinja. Daj, ale Cica, stop zia. Mi porto sempre, si dove hlace, munger le crave, non son capace, bevo battuta, con whisky e soda, ma la posoda, ja una perem. Qua sam nasrečna, antist šemar od paroncina, se ben ustimamo, hode se ustimamo. On me je dao parvobusco. Ne, rijese, parvobusco me je dao ravno sjor gospodar. Pastelim se nam mai ustimamo. Ce fas tu, Celestina? Musem, Ce molgi tu? bravo po. Ah, venca. O hai di favela con te? San morem, sam sau mazana. Ce te pridite vitle. No pues. Soi entri, o spusi di stale, e la me femmine ha un nas. Ti spieti tal boschette. Ti sporkačon stari. Za tistega, ki nije razumu polaško, mu povem po našim. Gospodar jo je prašu, ki dela, in jo ne je povabu v host. Vidiš, Cica, sam je skladva alinquina. Prijet paroncin, sa gospodar, tek tarpisan. Jeste. Ti, tončac,
Za ki? Za tua, ki jeste ljubim Zarias. Tončac, utecima, pujma proč. Ušafamo od druzea gospodarja, druge dijelo. Ma lih tuole sam ti teurec, Celesta. Utecima jesam ti. Svijet je velik, komu ja ljubezen. Vsaka boha streha bo božko tole življenje. Nu, pojmo. Ja, Tončac, pujmo. Ej, dua me bo pa muzu.